lahko noč umiti zobki. Slovenska ljudska, kako so tudi starci lahko v pomoč. Nekoč, tako so pravili stari ljudje, so človeka, ko je imel 60 let, nesli tja pod neko skalo in ga tam pustili. Nikogar več ni imel, nihče mu ni dal jesti, ker pustili so ga. Tako je bilo takrat v navadi. Tudi nekemu sinu se je postaral oče. Naložil ga je na hrbet in ga odnesel proti skali. A oče je bil težak in sin se je med potjo ustavil, da si odpočije. Vidiš, je rekel oče. Tudi jaz sem počival ravno tu, ko sem nesel svojega očeta. Sin se je zamislil. Doma je imel veliko otrok. Bodo tudi oni tako nosili njega. Jaz te ne nesem pod skalo, oče, je rekel. Jaz te nesem nazaj domov. Drugače tudi mene ponesejo moji otroci. Obrnil se je in ga nesel nazaj proti domu. A doma ga je moral skriti. Nihče ni smel vedeti, da imajo starega očeta še vedno pri hiši. Če bi izvedeli, bi pobili vso družino, kajti taki so bili takrat zakoni. Zgodilo pa se je, da so ravno v tisti vasi morali izbrati župana. Župan bo tisti, so rekli, ki bo zjutraj prvi videl sonce. Začeli so pripravljati veliko slavje, oče, ki je bil skrit, pa je vprašal. Kaj se godi? Kaj pripravljajo, da je taka zmešnjava? Veselico, je rekel sin. Praznik pripravljajo, ker je treba izbrati župana. In župan bo tisti, ki bo zjutraj prvi videl sonce. Je rekel oče. Poslušaj, če hočeš postati župan, potem naredi, kakor ti rečem. Ne glej na tisto stran, odkoder sonce ostane. Na drugo glej, tja, kamor sveti. In boš videl gore, ki bo obsijalo, še preden pride čez hrib. Tako se je zgodilo. Vsi so gledali tja na vejak, on pa je gledal vrhove na drugi strani, ki jih sonce obsveti najprej. Glejte, tam je že sonce, je rekel. Jaz sem ga videl prvi. In res, vrhovi so žareli v zlatu. Prav, ti boš župan, so rekli drugi. Ampak povej, kdo ti je rekel kam glej? Kdo ti je tako pametno povedal? Oče mi je povedal. Kako? Ga nisi nesel pod skalo? Ne, nisem ga nesel pod skalo. Gori v hiši sem ga skril. In vidite, oče je bil tisti, ki me zdaj tako pametno svetoval. Dobro, so rekli. Potem so stari še zmeraj lahko v pomoč. Ne bomo jih več nosili pod skalo. In so po tistem tudi za stare ljudi lepo skrbeli in se je srečno končala ta pravljica. Lahko noč umiti zobki.